Vse poznate tisto, da se je včasih določene stvari treba najprej navaditi in nam šele potem postane všeč. Recimo zobarja. Slab primer, zobarja se človek res ne navadi. Morda kakšne pesmi, ko jo poslušamo večkrat, nam zleze v ušesa in nam postane všeč. Tole je že tretja testna Mazda CX-5. Morda sem se avtomobila navadil in mi je zato postal všeč. Morda pa, in to je bolj verjetno, na test dobivamo vedno boljše različice. Tale je na papirju sicer najmanj impresivna, pa je dejansko najboljša. No, naj vas spomnim, kakšni sta bili prejšnji dve, če ste slučajno zamudili oddaji. Prva je bila rdeče barve. Evo jo na posnetku. In bolj od barve je bilo pomembno, da je bila 4-kolesno gnana, imela je samodejni menjalnik in 2,2 litrski dizelski motor. In moram reči, da me ni posebej impresionirala. Predvsem zato, ker je bila poraba med 7 in 8 litri, kar ni posebej malo, menjalnik pa se mi je zdel povprečno hiter. Potem je prišla ta, v modri barvi. Mnogo boljša, ker je bil menjalnik ročni, motor pa bencinski, predvsem pa poraba skoraj enaka kot pri prejšnji. Bencinski motor mi je bil všeč zaradi prožnosti in celoten komplet se mi je zdel res super. Sedaj je tukaj tretji testni CX-5. Tokrat le s sprednjim pogonom in z dizelskim motorjem v nosu in povem vam, da mi je ta kombinacija še najljubša. Oziroma, najljubša med temi tremi testnimi, še raje bi imel bencinski motor tamle pod pokrovom namesto tega dizelskega. Naj razložim. 4-kolesnega pogona skoraj da nihče ne rabi, čeprav smo pri takšnem športnem terencu kar nekako navajeni, da ga mora imeti. Ampak ga res mora? Morda za bolj suvereno vožnjo v mokrem ali pa če vlečete počitniško prikolico, za teren pa nikakor ne, ker se po njem skoraj da nihče ne vozi. In ker ima ta pogon le spredaj, je mnogo bolj prijeten za vožnjo. Deluje bistveno manj okorno in lažje, spreminjanje smeri je vrhunsko, večje oddaljenosti od tal se skoraj da ne čuti in iz vozniškega vidika je tole najboljša kombinacija. Glede na to, da se boste večino časa vozili v normalnih razmerah, je tole zelo logična izbira. Potem pa je tu motor. Malce šibkejši od tistega v prvem dizelskem CX-5, ampak vsaj toliko zmogljiv, ker gre pogon samo k sprednjima 2 kolesoma. In bistveno bolj varčen, ker se boste z lahkoto vozili s porabo po 6 litri, kar je vsaj 1,5 litra manj od tistega prvega CX-5. Navora ima veliko, zato se vam nikoli ne bo zdelo, da nekaj manjka. Torej, če resnično potrebujete 4-kolesni pogon, potem priporočam kombinacijo z benzinskim motorjem. V primeru, da ga ne, pa takšno, ki stane zelo podobno, morda bi sam celo raje vzel 2-kolesno gnanega CX-5 z benzinskim motorjem in bi bil potem ta avtomobil s ceno 27 500 evrov še za 2000 cenejši od točno tega. Prav hecno se mi zdi, da vam na papirju najboljše in najdražje Mazde CX-5, kakršno smo imeli na testu prvo, sploh ne bi priporočil. Pa če tudi sploh ne upoštevam, da je za 4000 dražja od tega. Kar se tiče pa ostalega, prostornosti, voznikovega delovnega okolja, uporabnosti in ostalih elementov, pa si pogledajte prejšnja 2 testa, smo vse že razložili. Avtomobil je super. Samo nisem prepričan, zakaj sem ga sploh zapeljal na makadam, če ima pa sprednji pogon in je v bistvu samo za asfalt.